Pozdravljeni na strani Revolucija zavesti. Danes nadaljujemo s predavanjem iz Bhagavad Gita, kakršna je. Nadaljujemo 16. poglavje, obravnavo 16. poglavja in sicer danes nadaljujemo z 19. verzom 16. poglavja, ki ima naslov Božanska in demonska narava. Pa bomo za začetek izgovorili ugodne mantre. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam divim sarasvatim vyasam tato jaya mudire nashta preshva bhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavati uttama shloki bhaktir bhavati naishtiki. Namo Vishnupadaya Krishna Pashtaputri Shimadaradana Swamini Dinamini. Namo Vishnupadaya Krishna Pashtaputri Shimati Bhaktivedanta Swamini Dinamini. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharini Nirvishesha Shunavadi Pashtatadi Shatarini. No, kot smo rekli, mi nadaljujemo predavanje iz Bhagavad Gita, kakršna je. Trenutno, kot smo rekli, smo v 16. poglavju, ki govori o božanski demonski naravi. To smo že večkrat poudarili, da je zelo pomembno, da mi vemo, da poznamo svoje okoliščine, v katerih smo, da znamo opaziti tudi svoje slabosti, svoje demonska nagnjenja, ki jih sicer, tudi če so očitna, velikrat nočemo videti. Ne? Kot smo že omenili na začetku, tam na začetku Bhagavad Gita, mi smo nagnjeni k temu, da vse svoje slabosti zavijemo v plašč, v celofan kreposti, da zgledajo naše slabosti nekaj, v bistvu dobre lastnosti, da zgleda nekaj zaželenega in plemenitega. Medtem, in ko je Arjuna ravnal na začetku Bhagavad Gita, če se spomnite, v prvem poglavju, je Arjuna nizal razne razloge, zakaj se ne bo boril. In je govoril, da je prepir med prijatelji grešen, da je pobijati svoje sorodnike grešno, da z izničenjem družine se izgubijo družinske vrednote in družinsko izročilo. In s tem, ko se zaščitniki družine, a ne, če jih pobijajo na bojišču, potem zaščitniki družine so uničeni, se ženske spridijo. In zaradi sprejenih žensk se rojeva nezaželeno prebivalstvo. In skratka, ustavijo se vsi obredi, ki so namenjeni družinskemu blagru. In cela družba se potopi v peklenske razmere. In vse te njegovi razlogi so bili zelo tehtni na videz, ne? In tudi resnični, ne? Če pogledamo sodobni svet, v katerem živimo, se dogaja ravno to, na kar je Arjuna opozarjal, ne? Pri svojem razmišljanju, zakaj se ne bo boril. No, ampak Krišna tega ni odobril, a ne, njegovega sklepanja, njegovih razlogov. In je pojasnil, da je to resnična čistost. In kot smo že govorili v prvem poglavju, je Arjunova miroljubnost je v resnici vir vsega sovraštva na svetu. Je vir vsega nasilja na tem svetu. Se pravi, on na videz deluje miroljubno, se hoče izogniti nasilju, samo njegova miroljubnost je vir vsega nasilja na svetu.
Se pravi, zakaj je njegova miroljubnost vir vsega nasilja na svetu? Zato, ker je začel izgovarjati te pomisleke šele tisti hip, ko je spoznal, ki je prosil Krišno, da ne popelje bojni voz med obe vojski, da se mora boriti s svojimi sorodniki in prijatelji. Ne, če bi bili na nasprotni strani samo neki tuji sovražniki, bi jih Arjuna, ne da bi trenil z očesom, pobil. Ne. Zdaj, ko so bili pa kle prijatelji in sorodniki, tisti, ki so mu bili najdražji na tem svetu, jih ni hotel pobiti. Se pravi, je delo razliko med mojim in tvojim. In to delanje razlik med mojim in tvojim in tisto, kar je dobro za me in kar ni dobro za moj pogojeni obstoj, tako razmišljanje je temelj vsega nasilja na svetu. To je moja vera, to je moja država, to je moj jezik, to je moj narod. To je moja zemlja, to je moje, jaz in moje. Ne. In vse, kar je različno od tega, kar mislim, da ohranja moj obstoj, to sovražim. In vse, kar je po mojem mnenju podpira moj obstoj, to ljubim. Ne. To imam rad. No, torej, sama taka miselnost sama po sebi je vir vsega nasilja, vir vsega sovraštva na svetu. Torej, smo videli, da celo v takem plemenitem človeku, kot je bil Arjuna, seveda po Krišnovi volji, da je lahko izgovoril Bhagavad Gita, imamo navzoč zametek vsaj, če ne izrazit, demonsko naravo. Vsaj zametek demonske narave. V resnici je pa skušal je pa predstaviti to svojo demonsko naravo, je skušal predstaviti kot vrlino, kot nekaj božanskega. A ne? Še celo se je skliceval na svete spise in tako na avtoritete duhovne. Tako da to je klasična poteza pogojene duše, da ali je pač odkrito demonska, ker se ji zdi, ker nima nobenega občutka za duhovnost, nobenega občutka za sočutje in tako naprej. To je ena možnost in to opisuje to možnost, to naravnanost, to naravo 16. poglavje Bhagavad Gita. Druga možnost pa je, da predstavimo te svoje kreposti v zelo lepi luči, ne? Kakor da je to ne vem kako plemenito in dobro. Ja, za cel svet. Ne? No, zato je 16. poglavje tako pomembno, da nas nauči videti, aha, na takšen način razmišljajo demoni. In se pravi, demon deluje v nasprotju z naukom svetih spisov. Demon deluje za svoje čutno uživanje. Se pravi, pomembnejše mu je, da ohranja, recimo, mesojedstvo, je tipičen primer. Pomembno mu je, da doživa v tisti okusu, ki mu je pač všeč. Tistim, ki ne jejo mesa, je to sicer uganka, kako je lahko nekomu to všeč. Ampak je. To meso je ljudem všeč, zelo so nagnjeni k jedanju mesa, še posebej na zahodu, pa tudi drugi, ni to nobena neka posebnost. Ampak in zavijajo to v neko ne vem kako lepo luč, kako lepo skrbijo za živali, ne vem kaj bi rekli, kako skrbi nek starš za svojega otroka, če bi ga ubil. Ne? In potem zagotavlja, kako ga je lepo skrbel za njega. Skratka,
skušajo zaviti v neko plemenitost, ne? Svoje hudobno in demonsko ravnanje. No, in potem govori, da je ta svet, mislim, da je svet demonov poln poželenja, nasilnega delovanja. Ljudje sploh se ne zavedamo več v sodobnem svetu, kaj pomeni nasilno delovanje. Zato, ker je nasilja okrog nas tako vse razširjeno, da ne vemo več, kaj je nasilje in kaj ni. Naprimer, za primer, da dama, ne. Zdaj, jasno, v sodobnem svetu mislijo, kako smo zdaj nenasilni in kako smo usmiljeni drug z drugim. Kar je velika iluzija. Da mi eno cesto potegnemo, pobijemo nešteto enih živih bitij. Ceste v preteklosti, 100, 200 let nazaj, so bile skrajno neagresivne glede na ceste proti, kakor so zdaj, ne. Skrajno neagresivne. Se pravi, je bil minimalni poseg. Cesta je tekla skladno z svetom, po katerem je tekla, ne. Se pravi, je lepo zavijala skladno z naravo, kjer je potekala pot, ne. Medtem ko zdaj presekajo gore, prevrtajo gore, premostijo doline, z enimi gromozanskimi posegi in grdimi konstrukcijami, ki uničujejo življenje, ljudem in živalim. Ampak se nam zdi to tako nekaj običajnega, da niti ne pomislimo, da gre tukaj za strašno nasilje, ne? Strašno nasilje. Že sam poseg je strašno nasilje, ne? Se pravi, podreš vse živo pred sabo, porušiš vse živo pred sabo. Narediš ogromno rano v naravo. Ampak že pol samo dejstvo, da tisti tam stojijo, ne? Pa da avtomobili gor pa dol šibajo, ne? Se vozijo po taki cesti. Je tudi nasilje, ne? Nasilje nad človekom, ki tam bliž živi, ne? Nasilje nad živalmi, ki ne morejo več hoditi levo desno, ne? Skratka, samo nasilje. In to je samo en primer, ne? Da ne govorimo o onesnaževanju okolja, ki sledi zaradi načina življenja, ki ga imamo. Ki je ravno tako veliko nasilje nad naravo in človekom in živalmi in vsem, ne? Skratka, nasilja neskončno, ne? In to nasilje nad drugimi, zato da bomo mi srečni in uživali, je demonska miselnost. Demonska miselnost. In zato nas 16. poglavje zdaj tukaj uči, kaj je demonsko, kaj ni demonsko, kaj je božansko in kaj je demonsko. Ja, in kaj ni božansko. No, tako da vsakmu priporočam, da se poglobi v te misli 16. poglavja in pretehta, kje se skrivajo njegove božanske in kje njegove demonske lastnosti. Ja. Ok, gremo naprej. Danes imamo 19. s 19. poglavjem, mislim, z 19. verzom bomo vsaj začeli. Je zelo zanimiv, zato ker ta vers govori o peklu. ja, oziroma ne omenja pekla neposredno, ampak ga omenja posredno in v resnici vsa živa bitja v tem svetu živimo v nekem vrst peklu, a ne? Takšnem ali drugačnem. Ok, ta naham diša ta kruran sam sarašu na radaman. Kši pamir džasu rašu bam, a suri šveva jonišu. Pravi. In sicer
zavistne in zlobne, najnižje med ljudmi, za zmeraj vržen v ocean materialnega življenja, kjer se rojevajo v različnih demonskih življenjskih vrstah. Ja, tanaham dvišatah kruran. Tan pomeni tiste ljudi. Aham pomeni jaz, se pravi, Krišna tukaj pravi, da jih on vrže. Zdaj, zakaj jih Krišna vrže? Človek bi rekel, da je Krišna nepristranski, da samo opazuje, kar je potrjeno v več svetih spisih. Ne? Zakaj zdaj Krišna je tisti, ki vrže te v zazmeraj pravi vržen v ocean materialnega življenja? Ja. Tam na han dvišatah pomeni tisti, ki so sovražni, ki so zavistni. Dvi pomeni dve, ali isto kot v slovenščini. Dvišatah se pravi tisti, ki delajo razlike med mano in drugimi. Se pravi, ki je nekako dela razlike med mojim in tvojim in tako naprej. Se pravi, vzpostavi neko sovraštvo med našimi in vašimi. Ja. Dvišatah kruran. Kruran pomeni krut. Krut, to je ista beseda v bistvu. Tukaj je preveden kot zloben. Se pravi, kruti ljudje, zlobni ljudje in dvišatah take zavistne in hudobne ljudi. Vrže v ocean. Samsarišu pomeni ocean rojstva in smrti. Samsarišu naradamam. Naradamam pomeni najnižji med ljudmi. Nara pomeni človek, adaman pa pomeni najnižji. Naradamam, ja, med najnižjimi ljudmi. Kšipamja džasru ašubam. Ajasram ašubam. Kšipamja džasram ašubam. Kšipami pomeni, da vrže, in ajasram pomeni zazmeraj. Ja. Ašuban, šuba pomeni ugoden, dober, da je nekaj dobrega. In ašuban je ravno nasprotno. In tle je za besedo preveden pregrešen. Pregrešen. Asurišu v demonske. In Eva pomeni vse kakor. Asuriš v Eva, Jonišu. Jonišu pomeni v maternice. Se pravi, prisili taka živa bitja, da se rojevajo v demonskih okoliščinah, demonskim materam, demonskih bitjem. Ja. In pravi, za zmeraj jih vržem v ocean materialnega življenja. Ja, to moramo mi dobro zdaj razumeti. Zakaj smo rekli Krišna, a ne, da je to pravi zase, da je to on počne, ki sicer bi moral biti neutralen in ničesar samo v bistvu upazvati, a ne, ničesar ne posegati. Zdaj v tretjem spevu Šrimad Bhagavatama, tam pravi, karmana deva netrana džanta urteha papataje, strijah pa višta udaram, pomsoratah kanašaha. Se pravi, da je živo bitje podvrženo zakonu karme, ki ga določa izključno samo Bog. Višnu. Oziroma Krišna. Ja, in zdaj, zakaj izključno Krišna? Oziroma Bog. Zato, ker vsi drugi so pogojena živa bitja v tem materialnem svetu. Ne? In tam to pomeni, da tudi ona sama žanjajo sadove svojih dejanj, posledice svojih dejanj. In ne morejo potem imeti oblasti nad karmo, če so same podvrženi karmi. Ne? Druga stvar je, da je karma izredno zapletena stvar. To smo slišali že v četrtem poglavju Bhagavad Gita, ko pravi Krišna, da je
Karmanoh api bodhavyam bodhavyam cha vikarmanah. A karmanas cha bodhavyam gahana karmanogati. Da je zelo težko ugotoviti, kaj je dharma, kaj je adharma in kaj je vidharma. To, kaj ti pojmi pomenijo, smo podrobneje govorili v četrtem poglavju. Tako da tisti, ki bi rad to zvedel, mu priporočam, da se vrne na četrto poglavje in si to preposluša. Skratka, zato moraš zelo dobro vedeti, kaj je delovanje, kaj je karma, pravi Krišna. Zato, ker v prejšnjem verzu, v četrtem poglavju, pravi, da kdor pozna zakon karme, kdor ve, kaj je delovanje in kaj ni, se lahko reši vse nesreče. Ja. Skratka, da doseže vso popolnost s tem znanjem. Dobro, torej, Krišna, ker je zadeva tako zapletena, jo lahko ravna s popolno modrostjo in pravičnostjo samo Bog. Ne, noben drug. Ja. Zdaj, tukaj vidimo, da je pravi Krišna, da je za zmeraj vrže ocean materialnega življenja. Ampak v resnici, kaj to pomeni? To pomeni, da sami ostajajo v tem oceanu. To pomeni, da so vrženi v ocean, pomeni, da najbolj si vržen v ocean, če sam hočeš biti not. Ja, pol si zares vržen v ocean. Če se skušaš rešiti, pa skušaš ven izplavati, potem imaš vse možnosti, da ti uspe. Če pa nimaš tega nagnjenja, nimaš te želje po tem, da bi izplaval iz tega oceana in ga celo zagovarjaš in slaviš in si prepričan, da je boljši kot vse drugo na tem svetu, potem ti noben ne more pomagati. Potem si zmeraj ujet v ta ocean. In ne samo, da si zdaj ujet, v tem življenju ujet v ta ocean, ampak si mu podvržen življenje za življenjem. In zato ni noben drug kriv, ampak naša izbira. Naša izbira. Mi se odločamo. In kdaj se odločamo? Zdaj se odločamo. Mi v tem materialnem svetu zmeri smo nekako pričakujemo, da bo smrt prinesla nam čudež. Ne? To smo že govorili na teh naših predavanjih. Ampak smrt ne prinaša čudežov. Se pravi, smrt nam ne bo izboljšala okoliščin, v katerih živimo. Smrt nam ne bo spremenila zavesti, s katero delujemo. Smrt ne bo prinesla nobene spremembe v pristopu k načinu bivanja. Se pravi, smrt ne prinaša čudežov. Smrt je pač opustitev telesa, ki ni več primerno za bivanje v njem. To je smrt. Ampak naših okoliščin, našega načina razmišljanja, naše zavesti, naših želja, naših predstav življenju, tega smrt ne menja. Se pravi, se rodimo v zelo podobnih oziroma enakih okoliščinah, v katerih smo zdaj. In se pravi, če demon živi v demonskih vrstah in demonskem svetu, demonskih okoliščinah, njegova mama je demonka, njegov oče je demon, njegovi prijatelji so demoni, njegovi brati in sestre so demoni, vsi so demoni. In tudi, če pride svetnik v tako okolje, ga v najboljšem primeru samo ignorirajo. Ne. Lahko ga pa celo skušajo ubiti, ne, ali pa ga ubijajo. Skratka, jim predstavlja neko grožno, ker je tuj njihovemu načinu razmišljanja, njihovemu svetu. In če je tak človek rase v takih okoliščinah,
še poglablja svojo demonskost. Jo vadi svojo, neguje svojo demonskost. In potem ob smrti znova preide v demonske okoliščine. In torej je v začaranem krogu. In zdaj, kdor je pri zdravi pameti, pa razume to znanost o Bogu, da bi moral na vse pretege paziti, da se sam ne ujame v to zanko, ne? Da odpravi te demonska nagnanja iz svojega srca. Ker če ne opazimo teh svojih demonskih nagnen, te svoje demonske narave vse, potem mogoče ne bomo tako zapečateni, kot so te, ki jih tukaj Krišna omenja v 19. verzu. Ampak bomo morali se še dolg čistiti. Življenje za življenjem. Naše narave. Ne? Zato moramo vedeti, kaj je dobro in kaj je slabo. Kaj nas vodi k višjim stanjem zavesti in kaj me v bistvu pogojuje v tem svetu. In se moramo rešiti tega. Si moramo močno želeti, da bi se rešili tega. Ja. Ok. Mislim, da je to zelo pomembno sporočilo. Ker drugač demoni, ki nas okrožajo, ki ne marajo služiti Bogu, se bojo vsekakor morali rojevati v teh nižjih življenjskih okoliščinah in znova bojo živeli v sovražnih okoljih. Ok. Zdaj gremo na naslednji vers, ki je v bistvu nadaljevanje tega, kar smo ga zdaj omenjali. 20. vers govori pa Asurim Ionim Apana Muda Janmani Janmani Mama Parpreva Kanteja to Jantja Damam Gatim. Ja. Ta je tudi zelo težek vers, zelo hud vers, bi lahko rekel. In pravi, ker se znova in znova rojevajo v demonskih vrstah, o Kunti in sin, me nikoli ne dosežejo. Postopoma tonajo do najnižjih življenjskih oblik. Ja. Asurim, Ionim, Apana. Ja. Asurim pomeni v demonskih in Ionim smo rekli, da je maternica. V bistvu se rojevajo. Tukaj je preveden v življenjskih vrstah. Se pravi, rojevajo se določenim materam v določenih življenjskih vrstah. Asurim, Ionim, Apana. Se pravi, ki živijo v takih demonskih okoliščinah, demonskih vrstah. Muda pomeni nespameten človek. Neumneži so tukaj prevedeni. Ker se znova in znova rojevajo v demonskih vrstah, Kunti in sin me nikoli ne dosežejo. Ja, kled, niti ne, v prevod ne zajema te besede muda, bedaki, norci, nevedneži. Krišna tukaj je zelo neposreden in govori z trdimi besedami, da bi nas prebudili. Da ne bi bili mi take mude. Taki norci. Ne? Ja. Se pravi, norci ga nikoli ne dosežejo. Ja. Se znova in znova rojevajo v demonskih oblikah. Muda, Janmani, Janmani. Janmani pomeni rojstvo. Se pravi, zdaj pa tukaj Janmani, Janmani. Rojstvo za rojstvom, rojstvo za rojstvom, rojstvo za rojstvom. In nikoli ga ne dosežejo. Samo trpljenje. Si predstavljamo, da bi bili zdaj morali spet v prvi razred osnovne šole. Ali pa v vrtec, še pred prvim razredom. Mi vse pozabili, lahko smo zdaj še tak geni v matematiki, ali pa v tujih jezikih, ali pa ne vem v čem. Ampak potem začnemo znova z 1 plus 1 je 2. A, to je A, to je črka B, to je črka C, to je črka Č in tako naprej.
In mi znova in znova moramo vse to ponavljati. Noro. Ali pa se živimo, pač se rodimo v nekih, kot podgana, ne vem, neka demonska življenjska oblika. Ja. In kot tukaj tudi prav, tato janti pomeni, da gredo, tato je pomeni tako, zato, zatem je tukaj, tato janti adamam pomeni najnižji. Na obsojeno tukaj, da beseda za besedo piše, adamam, drugače pomeni to najnižji gatim, to je cilj ali končni kraj našega potovanja. Se pravi, Adamam ga tem, se pravi, najnižje življenjske oblike. To je njihov cilj. Nehoten cilj. Oziroma te svoje demonske oblike celo tako, ne? Moramo vedeti, da so oni prepričani, da so te demonske oblike, v katerih živijo, da so najboljše. Najboljše. In ker smo mi navezani potem na tisto naše in moje in tako naprej, imamo to skozi v mislih. Skozi v mislih in tudi prizadevamo si za dobro v svojih. In jasno, za demone je dobro življenje na račun drugih. Je trpljenje drugega vrlina. Ja. Se pravi, klanje živali je zelo primerno za demone. Demoni hočejo uživati, ne glede na to, ali drugi trpijo ali drugi izgubijo življenje zaradi tega. Glavno, da imajo oni oblast nad drugim živim bitjem. Ja. Se pravi, Asurim Ionim Apanamuda Džalmani Džalmani. Se pravi, tak bedak se pač rojeva z demonskim materam in mam aprapjeva Kunti, ja. Se pravi, mene ne more, Kunti in sin ne more takšen človek doseči. Ja. Mam aprapjeva. Nedosegljiv. Za take sem nedosegljiv. Ja. Zelo zanimivo, ne? Ker Krišna podaja, recimo, Bhagavad Gita, to pomeni, zdaj imamo tukaj vsak na voljo Bhagavad Gita, vsak ima na voljo svete spise, ampak kljub temu za demone nedosegljiv. Ne? Noben demon, ki ga tukaj Krišna ne omenja, Krišna ne omenja tukaj vseh demonov in svetnikov, ampak vsak ima rad svojo vrsto, v kateri živi. In se mu zdi to najpomembnejša zadeva oziroma okoliščina in jo skuša na vsak način razvijati in braniti pred grožnjami. Ja. Se pravi, in tak človek bo sam ostal v teh demonskih oblikah. Bo sam meditiral o tem. Muda džanmani džanmani. Življenje za življenjem, rojstvo za rojstvom, bo ostal bedak in se skušal rešiti. Ne. Ampak ne, njegovo zapletanje, mislim, njegovo skušanje, da bi živel srečno na tem svetu, je kot neko zapletanje v pajčevino. Če gledamo recimo muho, ki je ujeta v pajčevini, in bolj ko opleta, bolj se zapleta. Ja, tako je. Bolj ko se skuša rešiti, bolj je zamrežena v mrežo. Bolj je brezupen njen beg. In jasno je obsojen na neuspeh. In ravno tako z demoni, bolj ko skušajo rešiti se, ki smo prebrali še mal predavanj nazaj, mislim, da dve predavanji nazaj, so Aneka Čita Vibranta, se pravi, so polni raznih stisk. Demon je poln stisk, zato ker je sam svoj gospod. Tako misli, da je sam svoj gospod. In zato, ker če imaš ti popolno oblast nad samim sabo, to ne pomeni, da se imaš navajati svoj um in svoj razum, ampak da si sam svoj gospod,
potem si izredno ranljiv, ker te obdaja cel svet, ki je sovražen tvojim načrtom, tvojim volji. Zato je res miren samo Gospodov Bahta. To pojasnjujejo več svetih spisov, en tak zelo znan in pomemben verz je Čaitanja Čaritamrite, ko pravi, Krišna Bhakta, Niškama Ataiva Shanta, Bhukti Mukti Siddhikami Sakala Shanta. Se pravi, da Krišna Bhakta nima materialnih želja in je zato miren. Medtem ko tisti, ki si želijo bhukti ali materialnega uživanja, tisti, ki si želijo mukti ali osvoboditve iz materialnega sveta, in tisti, ki si želijo siddhikami, vsi sakale ašanta, so vsi nemirni. In kdo, in Bhagavad Gita pravi, ašanta se kotahsakam. In kdo je lahko srečen, če ni miren? Ne moreš biti. Zato, ker si te strah. Strah je vse prežemajoč v tem svetu. Vse ljudi je strah. Vsi živijo v hudem strahu. Skratka, in postopoma tonejo do najnižjih življenjskih oblik. Sprav, kruta je usoda za te demone in to je usoda, ki se pravzaprav si sami izbrali. Noben jim ni vsilil te usode in tudi noben jih ne vsiljuje stanj, v katerih so. Ampak sami živijo v teh stanjih. Videti, kot da so ta stanje nekaj normalnega in čist dobrega, ampak v resnici so pogubne za naše življenje. Ta demonska miselnost je pogubna za naše življenje, ne glede na to, v kakšnih okoliščinah živimo. Smo še tako bogati, imamo tako družino lepo in tako naprej. Če je naša miselnost demonska, zmeraj živimo v peklu. Zmeraj živimo v peklu. Mogoče z zlatim žlico v ustih, ampak v peklu. Trpimo ravno tako. Če ima kdo kakšno vprašanje, bi z veseljem odprl nekaj razprave na to temo. Sicer bomo, če ne bo vprašanj, bomo za danes končali, pa bomo naslednjič šli z 21. verzom, ki pa odpira, ki povezuje to demonsko miselnost z naslednjimi mislimi, ki jih bo Krišna izrekel ob koncu tega poglavja. Tako da je zelo zanimivo. Tukaj vidim, da imamo eno vprašanje. Marcel sprašuje, omenili ste, da bitja z demonsko miselnostjo vedno živijo v peklu in da se jim to zdi nekaj običajnega. Bi lahko lepo prosim povedali še več o tem, kako lahko prepoznamo, da na določenih področjih tudi sami živimo v demonskih prepričanjih. Dokler se ne povežemo z absolutno božansko osebnostjo, z Bogom, s Krišno, v ljubečem vdanem služenju, torej v bhakti, smo na vseh področjih demonski. Na vseh življenjskih področjih. Zato, ker vsako naše dejanje je iskanje sreče. In dokler nismo povezani v ljubečem vdanem služenju z absolutno božansko osebnostjo, je vsako naše dejanje namenjeno naši sreči. Oziroma sreči našega telesa in duše, mislim,
duševnosti, torej to pomeni našega subtilnega telesa, uma in razuma in tako naprej. Zdaj pa, če pa smo na transcendentalni ravni, oziroma povezani z absolutno božansko osebnostjo v ljubečem vdanem služenju, potem ravno tako delujemo za srečo, ampak zdaj v tem primeru delujemo za božjo zadovoljstvo. Za božje zadovoljstvo. In torej, ker je božje zadovoljstvo, da smo vsi srečni in da smo vsi na duhovni ravni, pravi, da se ne zapletam v ta svet, potem lahko ohranim mir in srečo v vseh okoliščinah. In zdaj pa, kako lahko prepoznamo, da na določenih področjih tudi sami živimo pri demonskih prepričanjih, oziroma v demonskih prepričanjih, to lahko prepoznamo tako, da vidimo, a to nekaj, kar počnemo, a je namenjen služenju Bogu ali ni namenjen služenju Bogu. A bo to koristil drugim, ki me obkrožajo, se povezati z Bogom ali jim ne bo koristil se povezati z Bogom. Torej, imamo merilo je bhakti, merilo je, kako neke okoliščine so namenjene božjemu zadovoljstvu. Če niso namenjene božjemu zadovoljstvu, potem ne živimo duhovnega življenja v popolnem pomenu besede, zares ne. Ampak imamo pač neke svoje predstave, ravno tako za naše dobro. In vse to so demonske miselnosti. Vse to so demonske miselnosti. Se pravi, prava duhovna miselnost, oziroma prava tukaj miselnost, ki duševno stanje, ne, vsakega človeka, je torej odvisna vsa usoda od našega stanja, ne. A imamo mi duhovno naravnanost ali imamo materialistično naravnanost? To je vsa usoda v bistvu sloni na tem. In če vidimo, da mi neke stvari delamo za svoje čutno zadovoljstvo, za svojo čast in slavo, če se tako izrazim, in noben nima koristi od tega, ne, s tem niti ne služimo Bogu, s tem niti ne služimo nikomor drugemu, drugim živim bitjem, potem je to znak, da ohranjamo svojo demonsko miselnost vsaj do določene mere. Vsaj do določene mere. Ja. Tako da upam, da smo s tem odgovorili na tvoje vprašanje. Torej, zdaj naslednji teden, če ne bo nobenega drugega vprašanja, potem bomo naslednji teden bom jaz v Bolgariji in računam, da bom v četrtek, upam vsaj, da bom v četrtek imel čas se preklopiti. Tako da v tem primeru bomo imeli normalno predavanje ob 8, tako kot običajno. Mogoče, ker je tam drug pas, časovni pas. Tako da je možno, da bomo imeli po našem času, slovenskem času, se pravi, to je srednjeevropski čas, da bomo imeli ob 7. Drugače bom jaz tole prepozen moral oddajati, ne. Tako da verjetno bo ob 7. Tako da vse vabim, da se že ob 7 preklopite, ker želite poslušati moje predavanje. Ja. Ker se pravi, to bo po lokalnem času, bo to ob 8. Mislim, tukaj v Sloveniji bo pa to ura 7 takrat. Ja. Ok.
Najlepša hvala za vašo pozornost. Torej, naslednjič bomo nadaljevali z 21. verzom 16. poglavja. Hare Krishna.